Jaz sem prepričan, da bo Maribor zgledal drugače. Predvsem bo, Mariborčani, bojo bolj zadovoljni. Ne samo ljubitelji živali, ker mislim, azil poštimati. Sprehodi 24 ur na dan po domače povajanje. Psi v azilu se bojo kopali, sprehajali, za njih bomo skrbeli kot za lastne otroke, kot za lastne pse doma. S tem bom razveselil polovico Maribora, ker v Mariboru 30 tavžnih psov. Od 105 tavž ljudi pomeni. Samo za enim členom sem vam povedal že, da bo četrt Maribora bolj srečnega. Ki pa so že vsi ostali. Turizem treba poživiti. Našo Dravsko nabrežje je treba s pomoli poštimati. Najmanj 15 pomočkov pa 30 električnih plovil, male, srednje za dve osebi, na Vesta s pomožnim motorom, malo večje, smučanje na Dravi z električnimi čolniči. Ni hrupa, ni emisij, zgoraj bojo lahko spali, ko bojo kosilo jedli, ne bojo vedeli, da se spoje karkoli dogaja. Potem je treba narediti pomol za gasilce. Kje je pomol za gasilce? Kje imamo pomol za poklicne potapljače? Da bi lahko čistili vsaki dan Dravsko dno. Poznam jih, kamenik nimamo, ki vodo iti, nimamo, tu se plazimo kot neki črvi v vodo. Niti štenk nimajo na retih. Naši poklicni potaplači nimajo štenk v lastno Dravo, da bi lahko Dravo čistili. Kaj počnemo na občini? Jaz bi dal svoj pomol gasilcem in poklicnim potaplačem. In za hiško, da se lahko preoblečejo. In bi rekel, to je gratis, ampak vsaki dan prineste en moped ven. In verjamte mi, da bi se Drava ščistila v treh letih, kot je 100,000 ton železja leži noter. Jaz bi Dravo ščisto. Že umsko, da veš, da Drava čista je za publiko nekaj. Ki so še vsi ostali projekti, ples za starejše. V Mariboru imamo toliko penzionistov, žalostnih, z mojo mamo vreči, ko je enkrat na teden v cerko, da malo zaplešejo, pa prijo domov, juhu, je bilo fajn, ne? Da so ponovno malo glasbo čuli iz njihove mladosti. In jaz bi tako to uredil. Taksi prepelje, gospoda, vsi taksi so mi obljubili za projekt 50 ples plus, vozijo za 2 evra tja pa nazaj. Vsi taksi so, to ni problem, to je naša lepa reklama. Priješ po gospoda, po par, pelješ na krajevno skupnost, tam se orang naplešejo, povejo, kaj ne štima v njihovi krajevni skupnosti, prosim se napiše, kaj ne štima v njihovi krajevni skupnosti, kaj bi oni spremenili, to dobim jaz kot župan v roke, pa pa ne plešejo. Ne spijo špricer, ne po domače skadijo 57 pa milne sorte in ko je tak daleč, jih taksi prepelje nazaj domov. Tak bi jaz za starejše poskrbel. Plus tega, da bi ogroženim, kot župan, verjamte mi, če sem jaz toliko privat naredil, brez finančne podpore občine, svoj kombi namenil za pomoč prevoza tujih živali, bi kot prvo, Mariborski azil. Zakaj imamo v Mariborskem azilu kliniko, ki je stala 200,000 evrov in je zaprta? Ta klinika mora služiti socialno ogroženim, ki imajo pse in mačke in druge živali. Kaj je z našimi labodi na Dravi? To je last občine. Jaz sem jim pomagal. Jaz sem last čovna na Dravo, plačal prevez, da sem lahko labode reševal.